Dobrodošli v oddaji Čarobni svet pisanja z roko. Danes bomo pisali korak po korak črko. Taram! Pripravimo si material. Potrebujemo celotejp, 3 svinčnike in si jih zalepimo. In beli list. In sedaj ponavljajoči gibi pomirjajo naš živčni sistem. Dovoli srcu, da lahkotno vodi tvojo roko. Vsak pozoren gib te vodi do lepe črke.
Občutiš, kako energija teče skozi tvoje prste? Hvala, da ustvarjate z menoj. Naročite se na moj YouTube kanal, vsako nedeljo odkrivamo skupaj novo črko skozi meditacijo o gibanju. Na spodnji povezavi si lahko prenesete PDF datoteke z današnjim izdelkom. Se vas že veselim prihodnjič!